Evo, zdaj so nam naredili sabotažo, so mi zaklenili rajski vrtnar, zato ker jim en posnetek ni pogodil. In ta posnetek so zdaj naredili zelo veliko uslugo. Prihaja prerok doktor Oura v Sloveniji. No, in to je zdaj preplah in panika, ne? Ker se bojijo preroka Ourja. In zdaj, ker so to zablokirali, so naredili dodatno reklamo temu filmčku in zdaj bo to najbolj gleden filmček. Naslednji korak, ki ga bojo pa naredili, bojo pa izklopili Facebook po celi Sloveniji. Evo, to so mi naredili. Zaklenili so račun rajski vrtnar, ko sem nalagal 4 filmčke od preroka doktorja Ourja. Ura je pa 22.54, 29. Rožnik, 2.9. Smo pa v Semiču. Spodna kašča je ena. Tam nače smo pa Golubovičevo ekipo obiščevalcev, ki so imeli prej piknik. V glavnem jih lepo pozdravljamo. Slišali so nas in so po 10 minutah izklopili Facebook. Zaklenili so ga, to se je zdaj prvič zgodil in to se delajo sabotaže. Evo, dobro boste. Jutri pridemo na kavo v Golubiču.